Toda še enkrat, svetovnega prvenstva ni konec, še trije poleti za vse naše fante. Tu je Pius Paschke. Dvakrat je izboljšal svoj osebni rekord letos. Zadnje na 222 metrov. Precej bolje seveda kot naši. Pius Paschke bo uvrščen med deseterico. Cene prihajajo 5x18. Ja, za ekipno tekmo bo še kako pomemben člen Pius Paschke. 212 metrov in pol pa 4,2 točki odbitka. To pomeni, da bo prišel verjetno pred Pavlovčiča, morda tudi pred Štoha, tam na peto ali šesto mesto. Schmidt kot najboljši Nemec je trenutno četrti, Paschke pa na petem mestu. Paschke je pred Pavlovčičem za 7 točk in 4 desetinke. Hajbek pa zanesljivo vodi. Še 7 tekmovalcev do konca te prve serije.